Lep pozdrav iz Potina Storžič. Lepa narava, zanimiva pot. V glavnem dobro sem se tole odločil, da sem šel danes. Greh bi bilo doma biti na tak lep dan, sončen. In kakor sem gledal vremensko napoved, je samo še danes nedeljo, pa jutri v ponedeljek lep vreme, potem pa sledi obdobje slabšega vremena in res bi bil naumen, da ne bi nedelje izkoristil. Lejte te super razglede. Tako da, lejte, izkoriste dan, ker je res čudovit. Tako da je škoda doma biti, še bolj škoda, ki je pred televizorjem. Tako da tole je res fantazija. Lep pozdrav iz Poti na Storžič. Moje ime je Tomaž Gorec.